Dobar večer. Sva potrebovala ta aplauz, da prebijava led. Seveda. Drage članice in člani Slovenske demokratske stranke, spoštovani gostje, cenjeni predstavniki medijev. Dobrodošli v Galisovi dvorani Cankarjevega doma v Ljubljani, kjer smo se zbrali na zaključni prireditvi Slovenske demokratske stranke v volilni kampanji za volitve v Državni zbor Republike Slovenije 2011. Do volitev, kar dajte aplavz, seveda, ja. Do volitev v nedeljo 4. decembra nas praktično ločijo le še 4 dni. In tale kampanja, ki smo jo videli, se je odvila z eno svetlobno hitrostjo. In dogajanje na tem domačem političnem parketu je bilo zelo pestro, zelo živahno, kot se za takšno kampanjo seveda tudi spodobi, kar pa pravzaprav najbolj v tem trenutku vedo naši kandidati in kandidatke in pa tudi ekipe v njihovih 88 volilnih štabih, ki so v tem mesecu z njimi preživeli verjetno več časa kot pa svojimi domačimi. Kar se tiče, dame in gospodje, teh kandidatov in tistih, ki so res garali v tej kampanji, v naši sredini prisrčno pozdravljam kandidate in kandidatke Slovenske demokratske stranke za te volitve v Državni zbor Republike Slovenije. Vidiš, kako lepo plapolajo zastavice. Toplo pozdravljamo člane izvršilnega odbora Slovenske demokratske stranke, podpredsednika Slovenske demokratske stranke,
predsednika in člane sveta, evropski poslanki, glavno sekretarko, poslanke in poslance državnega zbora, državne svetnike, člane strokovnega sveta, župane in podžupane Slovenske demokratske stranke, člane okrajnih volilnih štabov, člane interesnih organizacij Slovenske demokratske stranke. In seveda prav toplo pozdravljamo predsednika Slovenske demokratske stranke, gospoda Janeza Janšo, s soprogo, gospo Urško Bačovnik Janša. In prisrčen pozdrav pa velja tudi koprskemu županu, gospodu Borisu Popoviču, ki je danes z nami, prav tako pa članom vodstva njegove stranke. Verjetno mnogi danes v tej dvorani veste, da Slovenija s svojimi rojaki seže tudi izven administrativnih meja naše ljube domovine. Pozdravljamo predstavnika, zato seveda slovenskih zamejskih organizacij, magistra Vladimirja Smrtnika, predsednika enotne liste iz Celovca. Ter tudi gospoda Damjana Terpina, deželnega tajnika stranke Slovenska skupnost iz Trsta. Poseben pozdrav pa dame in gospodje seveda velja tudi vsem članom, prijateljem, simpatizerjem in podpornikom Slovenske demokratske stranke, ki ste se v tako velikem številu odzvali povabilu na današnjo zaključno prireditev. Letošnje parlamentarne volitve zagotovo ne bodo kot vsake druge. Te volitve bodo najpomembnejše po letu 1990 in bodo zadolgo odločile usodo naše domovine. Na teh volitvah se bomo odločali, kakšno prihodnost želimo za nas in za naše otroke. Po 20 letih samostojnosti se je Slovenija znašla v situaciji, ko se ponovno sprašujemo, smo si res zaslužili takšno državo? Gospe in gospodje, slovenski dramski igralec, gospod Bine Matoh, nam bo prebral odlomek iz zbranih del doktorja Jožeta Pučnika z naslovom Volitve in oblast. Prosim. Letos bomo Slovenci zopet volili občinske in mestne svete, župane in tudi predsednika države. V parlamentarni demokraciji imajo državljani pravico izbrati tiste voditelje, ki jim zaupajo in od katerih največ pričakujejo. Po gornjem načelu bomo torej zopet dobili takšna vodstva občin in takšno predsednico ali predsednika države, kakršnega si zaslužimo. Kot vsako načelo se tudi to brž skrivenči, ko z njim merimo konkretno dogajanje. Kako naj razložimo dejstvo, da imajo mnoge države ustavni sistem parlamentarne demokracije, ki spravlja na krmilo države zelo različne primerke politikov? Nekateri so zares demokrati v svojem ravnanju, drugi pa so pravi pokvarjenci, ali celo odkriti diktatorji. To nam pove, da sam ustavni sistem še ne zagotavlja realne demokracije. Vsak ustavni sistem se sfiži, če ni demokratična tudi sama družba in njene ustanove in seveda, če državljani v svoji kulturni usmeritvi niso demokrati. In kakšna je slovenska družba, kakšni so slovenski državljani? Ali res imamo oblast, kakršno si zaslužimo? Ko smo na prvih demokratičnih volitvah leta 1990 formalno odpravili enopartijsko vladavino, se odločili za samostojno državo in uveljavili mednarodno priznanje prve demokratične slovenske države, smo vse to
brezpogojno vezali na parlamentarni sistem demokracije. Vedeli smo, da so vse te odločitve neločljivo povezane in da je mogoče uveljaviti vse ali nobene. Uspelo je, vsaj formalno. Kmalu smo dojeli, da se neusmiljeno razkriva prepad med uzakonjenim sistemom pravne države in med vsakodnevnim dogajanjem v družbi. Vedno očitneje se je kazalo, da so ustanove pravne države nemočne, ker ljudje, ki jih predstavljajo, ne želijo, ne znajo ali ne smejo uveljavljati njihovega duha, njihove vsebine. Namesto temperamentne mladenke se je pravna država vedno bolj kazala kot brezzoba starka, ki ne sledi ustavi in zakonom, temveč namigom in ukazom nekdanjih ideološko-plemenskih vračev. Dobili smo lepo kristalno vazo, napolnjeno z gnojnico privatistične partijske samovolje povojnih desetletij. Posledice tega stanja doživljajo najnazorneje tisti, ki so jim novo stari gospodje tovariši pokradli delovna mesta, olastninili ali prodali počitniške domove, zaposlene pa odrinili v rezervat brezposelnosti. Ali lahko tudi ob teh socialnih zločinih rečemo, da pač imamo državo, kakršno si zaslužimo?
Preprosto čudovito. Tole je bila arija Nessun dorma iz opere Turandot Giacomo Puccinija v izvedbi znamenitega tria Eroika, v katerem pojejo Metod Žunec, Aljaž Farasin ter Matjaž Robaus. Približno tako kot princ Kalaf v ariji bomo mi rekli v noči na 5. december: nihče ne spi nocoj, nihče. Ugasne naj noč in zvezde naj se prižgo. Obzori bomo zmagali. Gospe in gospodje, k besedi vabim predsednika Slovenske demokratske stranke, gospoda Janeza Janšo. Vidim, da se je danes zbralo veliko ali pa največji del tiste pomladne energije, ki predstavlja normalno Slovenijo. Hvala, ker ste prišli. Hvala tudi za vse tisto, kar ste naredili v teh tednih naporne volilne kampanje. Še posebej velja ta zahvala, te čestitke in ti pozdravi in ti aplauzi mojim sokandidatkam in sokandidatom, ki so v teh tednih Slovenijo ponovno ovili v optimizem, v modro in v rumeno barvo. Hvala vam. Slovenska demokratska stranka ni od včeraj. Slovenska demokratska stranka je bila tukaj, ko se je ta država rojevala. Slovenska demokratska stranka je bila tukaj, ko so slovenske ulice in trge napolnili kriki slovenske pomladi. Slovenska demokratska stranka je bila tukaj, ko se je Slovenija branila. Slovenska demokratska stranka je bila tukaj, ko se je Slovenija uspešno borila za mednarodno priznanje. Slovenska demokratska stranka je bila tukaj, ko smo združili moči za vstop v Evropsko zvezo in v NATO. Slovenska demokratska stranka je bila tukaj, ko smo vstopali v skupno valutno območje in prevzeli evro. In Slovenska demokratska stranka je bila tukaj, ko je Slovenija vodila polmilijardno Evropsko unijo. Slovenska demokratska stranka ni včeraj, vendar ni stranka preteklosti. Slovenska demokratska stranka je stranka prihodnosti. Slovenska demokratska stranka ve, kaj čaka Slovenijo v naslednjem mandatu. Nimamo nikakršnih iluzij glede bremen, ki so pred nami. Vendar ravno zaradi tega, ker nismo včeraj, vemo tudi, da Slovenke in Slovenci, državljanke in državljani te države znamo združiti tisto najboljše, kar imamo, da takšne težave premagamo. Mi smo naš program 10 ključnih ukrepov, ki jih je potrebno izvesti v prvih 100 dneh vlade, zapisali tisto, kar lahko zaustavi, kar mora zaustaviti to padanje Slovenije v brezposelnost in zadolževanje in kar in s čimer lahko Slovenijo ponovno postavimo nazaj na noge. V 100 ukrepov za cel mandat pa smo zapisali tisto, kar Sloveniji lahko omogoči ponovni razvojni zagon, kakršnega je imela pravzaprav ves čas od osamosvojitve do začetka tega zadnjega nesrečnega mandata.
in še posebej v času med leti, letoma 2004 in 2008, ko smo v razvoju pa tudi v mednarodnem ugledu dosegli naš nacionalni višek. Danes je Slovenska demokratska stranka temu našemu programu 10+100 dodala še ponudbo, ki se imenuje Pogodba za Slovenijo. Vsem članom ekonomsko-socialnega sveta smo danes poslali predlog izhodišč za nov socialni in medgeneracijski sporazum. Za sporazum, s katerim se mora 2 milijona odtenkov slovenske barve uskladiti glede ključnih rešitev, ki jih je potrebno sprejeti za prihodnje. Če kdaj, potem danes Slovenija ponovno potrebuje tako socialni dialog, kot tudi medgeneracijski dogovor, sporazum. Kajti težave, ki so pred nami, lahko rešimo samo tako, da ta dogovor dosežemo in da na temelj tega dogovora potem zgradimo, na temelju tega dogovora potem zgradimo tudi potrebne rešitve. Zgodovina najuspešnejših trenutkov ali obdobij v zgodovini Slovencev, še posebej v zadnjih desetletjih, nas uči, da smo bili uspešni, da smo dosegali tudi nemogoče. Takrat, kadar smo znali združevati moči in takrat, kadar smo znali energije naroda povezati v skupnem hotenju. Tako je bilo v času slovenske pomladi, tako je bilo v času slovenske osamosvojitve, tako je bilo v času, ko smo morali to osamosvojitev žal braniti tudi z orožjem. Tako je bilo v času, ko smo združili moči za doseganje kriterijev za vstop v Evropsko zvezo in za evroobmočje. Ti potencijali v našem narodu obstajajo. Tudi zadnje 3 leta niso nikamor odšli. Samo izkoriščeni niso bili. Zato je Slovenska demokratska stranka tista politična sila, ki lahko po zgledu, po pozitivnem zgledu nekdanjega Demosa, ki je pod vodstvom dr. Jožeta Pučnika združil Slovence v demokratizaciji in osamosvojitvi, je tista politična sila, ki lahko ta cilj ponovno doseže. Mi se danes ne ukvarjamo toliko z samo volilno kampanjo. Mi smo velik del teh naporov v tej volilni kampanji posvetili času, ki je pred nami, izzivom, ki so pred nami. Organizirali smo odprte forume slovenskim gospodarstvom, pa potem odprti forum slovenskimi sindikati in načrtujemo tudi pogovor z predstavniki mlade generacije. Nov socialni in medgeneracijski sporazum, ki ga ponujamo, oziroma izhodišča zanj, je tisto, kar Slovenija v prihodnosti potrebuje že na samem začetku. In mi smo prepričani, da bomo ta pogajanja, ki smo jih neformalno začeli v okviru naših odprtih forumov, morali nadaljevati že naslednji teden. Ampak nismo še tam. Zato, da bomo uspešni, zato, da bodo v prihodnosti v Sloveniji imele glavno besedo sile, sporazumevanja, povezovanja, pa tudi odločnega ukrepanja, kadar je to potrebno, je na teh volitvah, ki so pred nami, potrebno doseči zmagovit rezultat. Od glasov na teh volitvah, ki bodo najpomembnejše volitve, odkar Slovenija obstaja kot samostojna država, mora dovolj veliko število slovenskih volivk in volivcev zaupati v slovensko prihodnost. Samo tako bodo prišli na volišča in samo tako bo ta prihodnost takšna, kot je bil slovenski razvoj pravzaprav vse do konca leta
2008. V Slovenski demokratski stranki imamo program, imamo mednarodno podporo, imamo izkušnje, imamo ekipe in imamo prioritete. Vemo, kaj je treba narediti prvih 100 dni, vemo, kaj je treba narediti prvo leto, vemo, kaj je treba narediti do konca mandata in popolnoma jasno nam je, da to ne bo enostavno. Zadnje dni prihaja vse več črnogledih informacij iz širšega evropskega okolja, pa tudi iz okolja razvitega sveta, o tem, kako se tudi naslednje leto Evropi ne obeta kakšna velika gospodarska rast, nekateri napovedujejo celo ponovno recesijo. Prihaja informacija o dodatnih težavah v nekaterih državah članicah evra, kar lahko povzroči nove razpoke v evroobmočju. Prihaja tudi informacije o podobnih težavah v Združenih državah, se pravi v prvi ekonomiji sveta. In ti obeti seveda niso dobri. To je še dodaten razlog za to, da Slovenci strnemo svoje vrste, da presežemo delitve, ki se iz preteklosti vlečejo v prihodnost, da združimo tisto, kar je najboljše in da to preizkušnjo, če bo prišla, pričakamo pripravljeni. Brez tega zna biti cena previsok. Slovenija ima enostavno, zdaj pred sabo, dve izbiri. Ena je ponavljanje tega, kar smo spremljali zadnja tri leta, drugo je glas za Slovensko demokratsko stranko. Samo ti dve resni izbiri so. In dragi prijatelji, glas za Slovensko demokratsko stranko je, kot bi rekel dr. Jože Pučnik, glas za tiste, ki jim gre za stvar. To, da nam gre za stvar, je ključna točka, ki nas loči od naše politične konkurence. In zato, ker nam gre za stvar, bomo v nedeljo uspeli. Zato, ker nam gre za stvar, bo po tej volilni nedelji, po teh predčasnih volitvah nad Slovenijo ponovno modro nebo in rumeno sonce. Ravno zato, ker je ta odločitev tako pomembna, mora biti ta uspeh zadosten, mora biti res velik. Pred nami je še, ne bom rekel, nekaj dni, pred nami je še nekaj 10 ur, ki jih lahko izkoristimo za to, da bo ta rezultat takšen, kot ga potrebujemo. Jaz verjamem, da boste naredili vse, kar je vaši v naši moči, da to dosežemo. To ni pomembno samo zaradi teh ključnih stebrov našega programa, pravičnosti delovnih mest in trajnostnega razvoja. To so pomembne stvari okrog tega, edino možnost graditi blaginjo za vse, kar je naš končni cilj v tej državi. Pomembno pa je tudi to, da se ponovno v Sloveniji zavemo svoje identitete. Moramo biti odprti, moramo biti tolerantni do drugačnih, moramo znati sprejemati tisto najboljše, ko gre za umetnost, kulturne ali znanstvene dosežke od drugod. Vendar pa je popolnoma jasno, da mora v Sloveniji imeti prednost slovenski jezik in slovenska kultura. Tako je tudi povsod drugod.
Bili smo v zadnjih tednih po številnih prireditvah širom Slovenije. Povsod sta nas spremljala slovenska pesem in slovenska beseda. Torej, Slovenska demokratska stranka ni samo stranka, ki se bori za nova delovna mesta, za pravičnost in za trajnostni razvoj. Slovenska demokratska stranka je tudi stranka slovenske identitete in slovenske kulture in tako bo ostalo. Dragi prijatelji, pustimo več časa pesmi kot pa govorom. Še enkrat apeliram na vse, da res storimo v teh urah, ki so preostale, vse za čim boljši rezultat. Mislim, da se potrebna energija za to potrebno spremembo zbira, da je vse več in da se vse več ljudi zaveda, da je glas za Slovensko demokratsko stranko glas za normalno Slovenijo. Zato bo Slovenski demokratski stranki na teh volitvah uspelo in naslednjem mandatu bo uspelo Sloveniji. Hvala lepa. Najlepša hvala gospodu Janezu Janši za te besede, ki nam jih je namenil. 4. decembra pa gremo vsi skupaj zagotovo na zmago. To današnjo prireditev so s svojimi čudovitimi glasovi pospremili tudi fantje in dekleta pevskega zbora Šmartno ob Paki pod umetniškim vodstvom gospoda Matjaža Kača, ki jih bomo nocoj še slišali. Niso pa edini. Če koga ni potrebno posebej predstavljati, potem je to zagotovo ena najboljših slovenskih vokalistk. Danes je tukaj z nami tudi Nuška Drašček, izvrstna pevka s kristalnim glasom in z nasmehom, ki ga le redko zbriše svojih ustnic. Potovala je po vseh letošnjih točkah volilne kampanje z nami, no z njo in z nami pa so potovali tudi, lahko jim rečemo, zlati fantje iz ansambla s pomenljivim imenom Viktori. To so Miran Vlahovič Miki, Robi Dragar, Boštjan Zupančič in Boštjan Vajs. Tole ime Viktori po slovensko zmaga nam je pa kar nekako pisano na kožo, kaj praviš, Marko? Jo, mislim, da, ja. Ja, a ni očitno, saj so že ves čas kampanje z nami. Dejmo en lep aplavz. Si ga zaslužijo. Pesem, ki jo bo zapela Nuška ob spremljavi ansambla Viktori, govori o tem, da je v vsakem človeku skrita moč misli. Moč misli je ena najmočnejših sil v vesolju. Ko je nakopičene miselne energije dovolj, se preprosto utelesi in s to silovito močjo lahko prav vsak od nas potisne svet malo naprej, v pravo smer. Nuška Drašček. Prisluhni, ki prisegaš na resnico, ki srce ti bije za pravico. Prisluhni, ki vodi te poštenje, nas zanima tvoje mnenje. Tvoj ponos, tvoja je prostost, tvoje znanje, tvoje most. Le zakaj bil srečen ne bi, tvoja moč izvršenja.
Nous lui faisons confiance pour rendre à la Slovénie stabilité, croissance et prospérité. Au groupe PPE, nous avons la conviction que seul un gouvernement fort et stable pourra effectuer les politiques nécessaires à la Slovénie pour qu'elle retrouve sa place au cœur de l'Europe. Nous sommes convaincus que le SDS est le seul parti capable de former ce gouvernement. Fort de mon expérience, je voudrais adresser mon sincère et chaleureux soutien à M. Janez Janša et à sa famille politique du SDS. I strongly believe that Slovenia needs in these difficult times a strong and experienced leadership which represents all these Christian democratic values. In my deepest conviction, I can say that there is nobody better qualified for the tremendous job than your SDS chairman Janez Janša. Ich unterstütze Janez Janša ganz besonders und wünsche mir, dass er in der Wahl erfolgreich ist. Er hat Slowenien in den Euroraum geführt und er ist ein großartiger Europäer und deshalb wünsche ich ihm viel Erfolg und viel Kraft im Wahlkampf. I am very happy to be able to say that SDS is a strong and trustworthy partner for the EPP in Slovenia and at the European level. On behalf of the European People's Party, I would like to express our support for CDS in the national election campaign 2011 and to wish your success for your candidates. I am firmly convinced that Slovenia needs a strong EPP presence and indispensably needs the strong presence of CDS and Janez Janša as its leader. Good luck. Še posebej pa je letošnjo kampanjo zaznamovala izjemno široka mednarodna podpora. Kdor je spremljal spletno stran Slovenske demokratske stranke in verjamem, da ste jo spremljali, ste jo? Potem je lahko vsak dan naletel na novo podporo iz Evrope. Skupaj jih je bilo preko 30. Kdo vse so torej podprli predsednika Slovenske demokratske stranke, Janeza Janšo in Slovensko demokratsko stranko? To so bili predsednik Evropske komisije Jose Manuel Barroso in najvidnejši predsedniki vlad držav članic Evropske unije. To je bil tudi Pedro Passos Coelho, predsednik vlade Portugalske republike. Jyrki Katainen, predsednik vlade Republike Finske. Michael Spindeleger, vicekancler Republike Avstrije ter Emil Bok, predsednik vlade Republike Romunije. Viktor Orban, predsednik vlade Republike Mađarske ter Nikola Gruevski, predsednik vlade Republike Makedonije. Kakor tudi Bojko Borisov, predsednik vlade Republike Bolgarije. In seveda nemška zvezna kanclerka Angela Merkel. Lahko, seveda. Podpora in iskrene želje za zmago pa so prihajale tudi iz Evropskega parlamenta. Med drugim so SDS podprli podpredsednika Evropskega parlamenta Laszlo Tokes in Alejo Vidal Quadras, pa tudi Jozef Daul, vodja poslanske skupine Evropske ljudske stranke v Evropskem parlamentu, ter številni vodje delegacij Evropske ljudske stranke in predsedniški številnih odborov. Posebej veseli, ja, lahko zaploskate. Posebej veseli pa smo bili, ko nas je s svojo prisotnostjo na konvenciji 4. novembra osebno prišel podpret Hans-Gert Petering, nekdani predsednik Evropskega parlamenta in evropski poslanec. Njegov srčni in ognjeviti nagovor nas je spremljal in spodbujal skozi celotno kampanjo. S
Srčno nas je razveselila tudi podpora, ki je prišla iz vodstva Evropske ljudske stranke. In sicer so Slovensko demokratsko stranko in njenega predsednika Janeza Janšo podprli. Wilfried Martens, predsednik Evropske ljudske stranke. Mario David, podpredsednik Evropske ljudske stranke. Corien Wortmann-Kool, podpredsednica Evropske ljudske stranke. In Antonio López Isturiz, generalni sekretar Evropske ljudske stranke. Prejeli pa smo tudi veliko pisnih podpor od naših sestrskih strank iz Evropske ljudske stranke. Naj omenim le nekatere. Mariano Rajoy Brej, predsednik zmagovite stranke nedavnih španskih volitev Partido Populares, je napisal: Želim izraziti svojo srčno podporo Slovenski demokratski stranki in Janezu Janši. Iskreno upam, da bodo volivci na volitvah 4. decembra zaupali SDS, da bo vodila Slovenijo nazaj na pot stabilnosti, rasti in napredka. Iz Slovaške. Iz Slovaške nam je svoje dobre želje poslal Mikuláš Dzurinda, predsednik Slovaške demokratične in krščanske unije, ki je zapisal: Janeza Janšo poznam že dolgo in vem, da je sposoben Slovenijo voditi v smeri stabilnosti in ekonomske rasti. Danes Slovenija potrebuje trdno delo in odločno vodstvo, zato sem prepričan, da bo SDS skupaj s predsednikom Janšo na volitvah dosegla rezultat, ki bo omogočil močan vladni mandat. Iz Poljske pa nam je svojo pisno podporo poslal poljski predsednik vlade Donald Tusk. Zapisal je, da bi si iskreno želel prisostovati današnjemu zaključnemu dogodku v volilni kampanji. Vendar mu to žal preprečujejo številne obveznosti v zvezi s predsedovanjem Poljske svetu Evropske unije. Predsedniku Janši je zaželel veliko uspeha na prihajajočih volitvah ter izrazil prepričanje, da bo njuno sodelovanje v prihodnje tako dobro, kot je bilo doslej. V Slovenski demokratski stranki smo te velike podpore iz tujine zelo veseli. Pomembna pa je tudi zato, ker bo vlada, ki bo prevzemala mandat po volitvah, mednarodno podporo še kako potrebovala. Dovolite, da zaključimo s prav posebnim videom mednarodnih podpor. Teh smo se v Slovenski demokratski stranki še posebej razveselili, saj so še en dokaz več, da je Evropska unija družina narodov, ki jih združujejo vrednote in skupni cilji. Kako lepo zvenijo te podpore, pa se prepričajte sami. And to say it in your language, glasujte za SDS in za Janša. Glasujte za SDS. Sem za SDS, sem za Janšo. Zato podprimo SDS in Janšo. Jaz sem za SDS in Janeza Janšo. Letos mineva natanko 20 let od osamosvojitve Slovenije. Nastanek samostojne države je epohalni dogodek v življenju naroda. In nepopisno smo lahko ponosni na to, da smo soustvarjalci tega časa. Izborili smo si, kar ni uspelo mnogim večjim narodom po svetu. Imamo svojo državo, imamo svoj jezik ter svojo kulturo in smo enakopravni vsem velikim narodom v Evropi. Morda še ni vse tako, kot smo ob samosvojitvi pričakovali. Morda ni vse tako, kot bi si želeli. A to je naša domovina in vse bo še dobro, če se le dovolj potrudimo. Thank you.
lepa je, ker moja je, v sebi nosim jo, njene gore biserne, morje in nebo. Kamor pridem, kamor grem, ne pozabim je, saj potihem dobro vem, da odpre srce. Tudi če sem daleč stran, z njo sem spet doma. Ko je duša polna ran, mi zdravilo da. Za Slovenijo živim, zame je edina. Je kot pesem polna rim, moja domovina. Za Slovenijo živim, je moj smeh in jok. Starša govorila sta, če bo šla od tot, vedi, tu te čakava, tu živi tvoj rod, kjer se Jadran z Alpami ljudje zaljubljeni so v Slovenijo. Tudi če sem daleč stran, z njo sem spet doma. Ko je duša polna ran, mi zdravilo da. Za Slovenijo živim, zame je edina. Je kot pesem polna rin, domovina. Za Slovenijo živim, njen me vodi vod, čustva z njo se potopim, je moj smeh. Za Slovenijo živim, zame je edina, je to pisem polnarim, moja domovina. Za Slovenijo živim, njen me vodi to, čustva z njo se potopim, je moj smeh in jok. Čustva z njo se potopim, je moj smeh in najlepša hvala še enkrat. Domoljubje je vrednota, ki se je še mnogo bolj kot mi verjetno zavedajo naši rojaki zunaj tako imenovanih administrativnih meja Slovenije. Še toliko bolj razumejo, da država ni samo umevna dobrina, da se je za njo treba boriti, da jo je treba spoštovati in ne nazadnje jo tudi imeti rad. V imenu predstavnikov zamejskih Slovencev iz Avstrije in Italije nam bo spregovoril Damjan Terpin, deželni tajnik stranke Slovenska skupnost iz Trsta. Spoštovane slovenske demokratke in demokrati, drage kandidatke in kandidati, spoštovani Janez Janša, bodoči predsednik vlade Republike Slovenije. Zelo sem počaščen in vesel, da vam lahko prinesem pozdrav tistega dela Slovencev, ki živimo izven meja naše matične države. Prihajam iz Italije, kjer nas je Slovencev kar nekaj. Sami trdimo, da nas je nekje med 70 in 80 tisoč. Kar četrtina slovenskega naroda živi izven meja naše matične države Slovenije, 500 tisoč naj nas bi bilo Slovencev v zamejstvu in zdomstvu. Vendar šele pred 20 leti je demokratična Slovenija končno odpravila nepravične povojne delitve na pravovirne in nepravovirne zamejce in zdomce.
Šlo je namreč za delitve nekdanjih socialističnih oblasti na tiste, ki so prisegali takratnemu režimu in so uživali njegovo materialno in politično podporo, in ostale, ki smo vedno bili za demokracijo, svobodo in večstrankarski parlamentarni sistem in smo bili zato odrezani od materialne, kakor v glavnem tudi od politične podpore iz matice. Kljub temu pa je prav ta naš, da tako rečem, demokratični del zamejskih Slovencev ostal najbolj zvest slovenstvu in narodno zaveden, saj si je moral v tujem okolju, predvsem zaradi vire v ideal slovenstva, z lastnimi sredstvi ustvariti pogoje narodnega preživetja. Med Slovenci v Italiji je prav ta del slovenske narodnostne skupnosti oblikoval svojo narodno politično stranko, slovensko skupnost, ki jo imam čast voditi, medtem ko so se ostali Slovenci, žal tudi na podlagi izrecnih navodil nekdanje slovenske partije, po vojni vključili predvsem v levičarske italijanske stranke. Tako da je danes naša politična moč prav zaradi teh delitev, ki žal med nami še vedno obstajajo, bistveno manjša. Medtem pa se je v naši matični domovini spremenilo tako rekoč vse. Slovenija je postala samostojna, demokratična država, kar smo vedno tudi mi, demokratični zamejci, sanjali in lahko rečem, da smo bili ob ključnih dogajanjih demokratizacije in osamosvajanja vedno zraven. Bili smo del tega procesa. Bili smo del tega procesa in marsikdo od nas je tedaj pri tem tudi marsikaj tvegal in žrtvoval. Z vami, ker čutimo, da smo del slovenskega naroda, smo se veselili uspehov naše skupne matične države. Njega vstopa v Evropsko unijo, v NATO, veselili smo se prevzema evra, predvsem pa še padca šengenskih meja, tako da je danes naša povezava z matično državo tudi tesnejša, saj je fizična meja končno odpadla. Vse to pa so bile sanje in program pomladnih strank, predvsem SDS-a in Janeza Janše, ki je Slovenijo kot predsednik vlade vodil v letih njene največje gospodarske rasti. Vrh uspešnega vodenja v tem obdobju pa je bilo nedvomno predsedovanje Evropske unije, za kar je Slovenija prejemala in prejema še sedaj same pohvale in čestitke. Prav v tem času je bil na pobudo vlade, tedanje vlade, tudi sprejet zakon o sodelovanju Republike Slovenije, Slovencev v zamejstvu in po svetu, na podlagi katerega je bilo spet uvedeno ministrstvo za Slovencev v zamejstvu in po svetu. Vse to je po mojem mnenju izraz pristne skrbi in želje, da se nas zamejce, ki se moramo v tujem okolju vsak dan boriti za ohranitev svojega slovenstva, resnično obravnava kot del slovenskega naroda. Ocenjujem, da takšna vizija koristi tudi vsem vam, ki živite v matični državi, saj močne slovenske manjšine v sosednjih državah pomenijo tudi to, da narodnostna meja ne poteka po državni meji, pač pa je postavljena širše navzven. Danes, po treh letih in pol leve vlade, pa je žal Slovenija v globoki družbeni gospodarski krizi, ki je premočno udarila po ljudeh. Do leta 2008 smo bili Slovenci v Italiji, kakor tudi naši rojaki na Koroškem, posebej ponosni na uspehe svoje matične države. Zaradi njenih gospodarskih rezultatov, ko je Slovenija po ekonomskih kazalcih vodila med vsemi novimi državami Evropske unije. To je tudi popolnoma spremenilo odnos italijanskih sodržavljanov do naše manjšine, za katere torej Slovenec ni bil več pojem tujca, ki prihaja v Trst po kavbojke in kavo, pač pa pojem Evropejca iz sosednje, mlade in hitro rastoče moderne evropske države, kjer so možnosti uspeha in napredka še večje, kjer so torej možnosti uspeha in napredka še večje kot v nekoliko zaostalem področju ob vzhodni italijanski meji, kjer mi živimo. Skratka, strani Italijanov smo doživeli porast spoštovanja in začeli so ugotavljati, da bi bilo celo potrebno, da se njihovi otroci naučijo vsaj nekaj slovenskega jezika, tako da bodo v svoji bodočnosti imeli še kakšno možnost več za uspeh v življenju. Zato tudi kakšen nov dvojezičen napis v Trstu ni več doživljal odpora kot nekoč. Kot upravilno ugotavlja moj kolega in prijatelj Vladimir Smrtnik, ki vodi samostojno stranko koroških Slovencev v Enotno listo, nam zamejcem Slovenija najbolj pomaga prav s tem, da je uspešna, da ji sosedje zavidajo, da v Slovencih vidijo narod, ki se razvija in napreduje.
To nam Slovencem v zamejstvu najbolj koristi. Kriza je sicer prizadela vso Evropo, Italijo še posebej. V Sloveniji pa Pahorjeva vlada žal ni bila kos situaciji in ni znala potegniti ustreznih ukrepov, da bi državljane vsaj obvarovala pred njenimi najhujšimi posledicami. Predčasne volitve so bile torej nujne in bi do njih moralo priti že veliko prej. V javnosti pa se ob začetku volilne kampanje pojavila floskula, da potrebuje Slovenija nove obraze in nove stranke. Namen take kampanje je bil seveda v tem, da bi volivce preslepili, da so vse obstoječe stranke in politike enako odgovorni za nastalo situacijo, pa če so bili v vladi ali v opoziciji. Pojavili so se torej neki novi, Berlusconijevemu modelu podobni ljudje in stranke, ki obljubljajo vse mogoče, veliko gospodarsko rast in najboljšo državo na svetu. Vse to me močno spominja na poteze bivšega italijanskega premijeja, ki je prav tako obljubljal, delal pa je predvsem za svoje lastne interese in žepe, tako da je danes Italija bliže Grčiji kot Nemčiji in Franciji. Verjamem, da slovenske volivke in volivci ne bodo nasedli na smeškom, leporečju in praznim obljubam, pač pa se bodo trezno odločili in zaupali tistim, ki so se že uspešno preizkusili. Slovenija torej ne potrebuje nekih domačih Berlusconijev, ki mislijo, da bodo rešili iz krize Slovenijo z nasmeški in praznimi frazami. Slovenija potrebuje človeka. Slovenija potrebuje človeka, ki je že dokazal, da zna voditi državo in potrebuje stranko, ki ima podrobno izdelan program konkretnih ukrepov za reševanje krize. Sedaj ni torej čas za nove eksperimente in za še manj zanesljive ljudi. Čas je za Janeza Janšo, ki je svoje najboljše sposobnosti, Čas je torej za Janeza Janšo, ki je svoje najboljše sposobnosti znal izraziti prav v najbolj kritičnih trenutkih slovenskega osamosvajanja in evropskega predsedovanja. Zato verjamem, da se bo Slovenija pravilno odločila. Srečno SDS in srečno Slovenija. Najlepša hvala gospodu Damjanu Terpinu za ta čustven nagovor in seveda za izraženo skupno podporo strank Slovenska skupnost iz Trsta in Enotna lista iz Celovca. Slovenci so se v zgodovini velikokrat podali po svetu s trebuhom za kruhom. To so bili praviloma pogumni, bistri in iznajdljivi ljudje, ki so se v tujini prebili s svojim delom in znanjem. Eden takih je dr. Dušan Petrač. Dr. Dušan Petrač je vrhunski mednarodno priznan strokovnjak na področju vesoljske tehnike in eden izmed vodilnih znanstvenikov pri ameriški vesoljski agenciji NASA. Kdor ne pozna letnice njegovega rojstva, mu ne bi prisodil skoraj 80 let, ki jih bo dopolnil januarja prihodnje leto. Kot fizik, specializiran za posebne razmere, ki vladajo v vesolju, že skoraj 40 let opravlja temeljne in uporabne raziskave v razvojnem oddelku NASA v Kaliforniji. Sodeloval je v številnih projektih povezanih z vesoljskimi postajami. Od leta 1973 je neposredno sodeloval pri poskusih v breztežnostnem laboratoriju, pri poskusih z raketami, z vesoljskim taksijem in umetnimi sateliti. Le malo kdo pa ve, da je bil ravno dr. Petrač prvi kandidat slovenskega rodu za polet v vesolje. Glede na to, da je tudi dr. Dušan Petrač eden podpornikov, se mu lahko zahvalimo, pa čeprav le nadaljavo.
Moje življenje je pesem. Prej sem mislila, da je življenje praznik ob pesmi, ampak ni. Je pa pesem. In če pesem tako ljubiš, kot jo ljubim jaz, je to praznik. Tako pravi ena od legend slovenske popevke, gospa, ki je že 50 let prisotna na slovenski glasbeni sceni. Brez nje si slovenske glasbene scene sploh ne moremo zamisliti. Sicer plaha in tiha se ob glasbi in v svoji luči razživi v svoji najboljši maniri. Sploh je še nisva napovedala, pa je že kar prišla. Marko, izvoli. Tole torej ne bo več potrebno. Najlepše hvala za vašo prisotnost danes. V pesmi pa ji bo se pridružila tudi Nuška Drašček. Dame in gospodje, Nuška Drašček in seveda Elda Viler. Dober večer, lep pozdrav vsem in za tako topel sprejem. Elza Bodav je napisala tole pesem, zato da bi moški rekli ženskam, ti si moja ljubezen. Zdaj pa ne vem, kako je s tem. Jaz pa vem, da je SDS moja ljubezen. Dobro vem, da si nekje tisti fant iz mojih sanj in da boš nekoč k meni našel pot, ker ti v tebe sem samo. Dobro vem, da si nekje, ti si fant, ki čakam ga. Dolge te noči, vsa ta leta že, naj srce te prepozna. Ti si moja ljubezen, skrivnostna in lepa, ki v srcu jo nosim s seboj. Sreča, naj končno ti steče v objem. Ti si moja ljubezen, skrivnostna in lepa, živela bom srečna s teboj. Le zato, ker te ljubim, živim le za tebe in ti boš presrečen z menoj. Ti si moja jo nosim s seboj. Ni mi mar za ovire, ti moja si sreča, naj končno ti stečem v objem. Ti si moja ljubezen, skrivnostna in lepa, živela bom srečna s teboj. Le zato, ker te ljubim, za tebe in ti boš presrečen z menoj. Presrečen z menoj. Živjo SDS. Mejte se radi, mejmo se radi, odprimo srce drugim, ampak z ljubeznijo, kot pove tale pesem, nora misel je pametna rešitev. Ljubi svojega sovražnika, kajti ker nimaš zasluženja, če ljubiš samo tiste, ki te ljubijo. Treba je osvajati ta svet, tako kot zdaj delate, in imate victory. Sanare
dan za dnem, da si z menoj, srce me boli. Ko zamišljam si, da si moj, da sem tvoja, kakor pred letom dni. Prazne večere preživljam z drugim in ti morda bi se posmehoval. Moji ljubosumnosti, ki mi v srcu tli, še zdaj mi v srcu tli. Nora je misel, da grem ljubezen se z njim in mislim pri tem, da ljubim se s teboj. Ti, ljubim se zaprtimi očmi. Nora je misel, da drugemu se predam in sanjam, da znova srečna sem s teboj. Blazne, blazne, blazne misli, da si moj, zavečim in vidim tvoj obraz. Ljubiš drugo bolj kot mene, a pijana od ljubosumja, prosim za tvoj poljub. Sprehajam se z njim, minute mi objamem, a v resnici sem neskončno daleč. Toda on še sluti ne, da si ti med nama tu. Slišim glas, ki mi govori, dovolj je nežnosti, sem ljubezni tvoje si. Nora je misel, da grem ljubezen se z njim, a mislim pri tem, da ljubim se s teboj. Blazne, blazne, blazne misli, da si ti, ljubim se zaprtimi očmi. Se preda in sanjam, da znova srečna sem s teboj. Blazne, blazne, blazne misli, da si moj, zavežim in vidim tvoj obraz. Nora je misel, da pozabila bi z njim vse dneve, noči ljubezni najde. Še v preteklosti, brez preteklosti ni prihodnosti. Je spomin. Nora je misel, da grem ljubezen se z njim, a mislim pri tem, da ljubim se s teboj. Nora je misel, da drugemu se predam in sanjam, da znova srečna sem s teboj. Blazne, blazne, blazne misli, da si moj, zavežim in vidim tvoj obraz, tvoj obraz. SDS. Nora je misel, pametna rešitev. Nuška Drašček in Elda Viler. Ljubezen, ja. Zagotovo pametna rešitev. No. Čeprav, ne vedno. Treba je povedati, tako so bile čudoviti, da ima človek želi biti blizu. Čudovita povezava dveh pevskih generacij, res čudovit nastop. Še enkrat hvala.
In zdaj seveda še najpomembnejši del današnjega večera. Slovenska demokratska stranka bo kot vedno doslej tudi na parlamentarnih volitvah 4. decembra 2011 nastopila z listo kandidatk in kandidatov, ki jih odlikujejo znanje, izkušnje, sposobnost, pozitivna in ustvarjalna energija in ki se zavedajo, da na poti do uspeha ni prav nobenih bližnjic. Uspeh je kombinacija pravih odločitev ter pogumnih, predanih in iskrenih ljudi. Jaz bi dodala še srčnih ljudi. Tole si zasluži aplavz, zagotovo. Danes so tukaj z nami. Pravzaprav so se nekateri opravičili le zato, ker imajo svoje obveznosti, ker imajo ali soočenja ali pa prireditve v svojih lokalnih okoljih, so pa vsekakor z nami. V 8. volilni enoti za Slovensko demokratsko stranko, ja, zdaj bo lažje. Simply the best. Kandidirajo naslednji kandidati. Magistra Ivanka Šimonka Režonja. Lahko ji zaploskate tudi, lahko zaploskate, da. Juri Borko. Petra Mlinarič Jager. Karel Šoš. Vladimir Komanič. Marija Mur. Tukaj tudi Franci Breznik. Marjan Pojbič. Z nami je sicer tudi Andrej Čuš. Helena Neudauer. Ter Branko Marinič. To je bila 8. volilna enota, zdaj pa gremo k 7. volilni enoti za Slovensko demokratsko stranko. Kandidirajo naslednji kandidati in kandidatke. Dr. Vinko Gorenak. Jožef Jerovšek. Tudi Mateja Pučnik. Dr. Vlasta Krmil. Tudi Katja Šoba. Ivan Pišek. Lahko povem, moj sokrajan Gregor Pivec. Magister Tomaš Kancler. Z nami je tudi dr. Milan Zver. Dr. Andreja Špernjak. Kakor tudi Stojan Auer. To so kandidati 7. volilne enote. Mi pa gremo v 6. volilno enoto in v tej volilni enoti za Slovensko demokratsko stranko kandidirajo naslednji. Sonja Klemenc Križan. Ivan Gril. Tudi Bojan Kekec. Zvonko Lah. Magister Andrej Vizjak. Samanta Sršen. Tudi Tomaš Lisec. Magister Damjana Petavar Dobovšek. Zaploskajte tudi Miranu Vidmarju. Magister, jaz sem same magistre, magister Borut Dolanc. Tukaj je tudi Nataša Makne. 6. volilna enota so bili kandidati, ki smo jih zdajle predstavili. Nadaljujemo pa seveda s 5. volilno enoto. V tej volilni enoti za Slovensko demokratsko stranko kandidirajo. Magister Štefan Tisel. Tudi ti imaš magistre. Sonja Ramšak. Doktor Andrej Rahten. Ljubo Žnidar. Tukaj je tudi Marjan Golavšek. Janja Napas. In Franci Sever. Z nami je tudi Zofija Mazej Kukovič. Z nami je tudi Bojan Mestek. Brez njega ne gre, Miro Petek. Ter Alenka Korengo-Mor. To so
bili torej kandidati v peti volilni enoti, zdaj bomo pa vendarle naredili en kratek premor. Prisluhnili bomo še eni odlični izvedbi, če bomo lahko povedali do konca. Viktor in zmaga, vse se nadaljuje v tem ritmu, fantje, odre vaš. To je tole, hvala lepa. Nekaj sedežev je že praznih, nekaj pa jih bomo spraznili zdaj. Na oder vabim še kandidate Slovenske demokratske stranke, ki kandidirajo v prvi volilni enoti. To pa so? Bogdan Janša. Marija Ogrin. Tudi Jernej Kolman. Magister Andreja Valič Zvir. Tukaj je tudi Bojan Homan. Magister Branko Grims. Tudi Vida Raztresen. Magister Marko Pogačnik. Tudi Irena Tavčar. Damjan Hribar. Ter Rado Likar. To je bila prva volilna enota. V drugi volilni enoti za Slovensko demokratsko stranko pa kandidirajo naslednje kandidatke in kandidati. Daniel Krivec. Denis Fakin. Tudi gospod Edi Pobega. Kristina Radončič. Dari Novinec. Breda Filipovič. Kakor tudi magister Vitoslav Turk. Zvonko Črnač. Patricija Šurin. Magister Tomaž Slokar. Ter še ena kandidatka. A ja, tukaj je.
Eva Irgl, dajte je aplavz, cel dan se je trudila, vadila, hvala, se pripravljala. Hvala. To so torej kandidatke in kandidati druge volilne enote. V tretji volilni enoti za Slovensko demokratsko stranko kandidirajo magister Andrej Šircelj, Daniel Cukjati, Alenka Jeraj, dr. Dimitri Rupel, Mojca Škrinjar, Dragutin Mate, Mirko Vrnič Jager, dr. Žiga Turk, da ne pozabimo na zelo strastno osebo, Elda Viler Dežman, ki jo boste videli tukaj. Z nami je tudi dr. Verica Rutar, ter Saša Ciglar. Skoraj smo že pri koncu, ostala nam je namreč samo še zadnja volilna enota. V četrti volilni enoti za Slovensko demokratsko stranko kandidirajo namreč naslednji kandidati in kandidatke. Najprej Miha Klun, Jože Tanko, Romana Tomc, magister Anže Logar, dr. Romana Jordan Cizel, Ida Medved, Meta Škupca, Franci Matos, Robert Hrovat, magister Lauro Lončar in a ga bova seveda povedala, a ga morava? Seveda. In seveda predsednik Slovenske demokratske stranke, gospod Janez Janša. Gospodje, to so kandidatke in kandidati Slovenske demokratske stranke za volitve v državni zbor Slovenije 2011. Kaj lahko rečemo? To so preprosto najboljši. Največja stranka v državi, s tako srčnimi člani in najboljšo ekipo v tekmi, si zasluži nič več in nič manj kot zmago. Zmaga pa je največ vredna, ko jo dosežemo z lastno močjo in trudom, da znamo, smo že dokazali. Zdaj smo pred novimi izzivi. Zmoremo več. Slovenija zmore več. Do volilnega molka nas čakata še dva tedna oziroma dneva, se upravičujem. Nobeden ne bi več zdržal. Ne bi več zdržali. Še dva dneva. Dela, kaj ti popustiti, to pa res ne smemo niti za trenutek. Po opravljeni volilni dolžnosti 4. decembra pa bo resnično čas za veselje. Dajte jo aplavz. Čeprav jaz mislim, da tudi marsikomu ne bi bilo težko zdaj še dva tedna delati. Ne, Marko, ko boš delal kampanje, boš vedel, da je to pa res naporno. Tako da še dva dni, ampak zdržali bomo. No, dajmo zmaga tudi, je naša. Dajmo si tudi danes privoščiti nekaj malega ali pa velikega veselja. Prisluhnimo zdaj še zvokom ansambla Franca Miheliča, potem še Nuške Drašček, pa mešanega pevskega zbora Šmartno Opaki in ansambla z imenom
zmaga oziroma victory. Hvala, ker ste se nam pridružili danes večer in srečno. Srečno in lep večer še naprej. V nedeljo pa ne pozabite, da je potrebno iti na volitve in ponovno bomo postavili Slovenijo na noge. Srečno! Zapustil in šel sem svet, kakor moj oče in moj pradet. Ribanški pušek mi je v okran, v mislih domača ribanška vas. Kodr zdaj hodim in kjer živim, vriskam in pojem, se nač ne bojim. Srce mi veselo, ljubezni živi. Vse v meni je vroča, ribanška kri. Zdaj zabriskaj zaboj, jaz zabriskam s teboj. Kot nekoč sem doma, se še spomniš, mamica, ko zapil sem na glas, da je čula vsa vas. Saj vesel sem ribančan, veselo pojem noč in dan. Zabriskajmo po slovensko, 3, 4! Vriskam in pojem, se nač ne bojim. Srce mi veselo, ljubezni živi. Za meni je vroča ribanška kri. Gremo si! Zdaj zabriskaj zaboj, jaz zabriskam s teboj. Kot nekoč sem doma, se še spomniš, mamica, ko zapil sem na glas, da je čula vsa vas. Saj vesel sem ribančan, veselo pojem noč in dan. Še enkrat! Zapil sem na glas, da je čula vsa vas. Saj vesel sem ribančan, veselo pojem noč in dan. Daj zabriskaj zapoj, jaz zabriskam s teboj. Kot nekoč sem doma, se še spomniš, mamica, ko zapil sem na glas, da je čula vsa vas. Saj vesel sem ribančan, veselo pojem noč in dan. Thank you.
še lepši je svet, je lepše je kot doma. Se skrivo v daljave zazre, pregričal dolin gora. Daljavi še modro morje uzre, je lepše je kot doma. Slovenija, odkot lepote tvoje, pozdravljamo pej srca in srečni tu smo doma. Slovenija, naj tebi pesem poje, da išči sreče drugo odkle doma. Slovenija, naj tebi pesem poje, da išči sreče drugo, zdaj pa poje tebi. Nemo skupaj, samo mi! Slovenija, odkot pozdravljamo te srca in srečni. In še enkrat samo mi! Slovenija, naj tebi ne išči kot le doma. Slovenija, naj tebi pesem poje, ne išči sreče drugo, kot le doma. Slovenija, kot lepote tvoje, tudi so pred nami. In kjer je valček, tudi polka ni daleč. In tu je že. Gremo zastavice, kje so zastavice, čakaj me doma. Zakaj si ti ti ostavi, pravlično pogodo ni, vas te mene krigate, vam se poprigate, meni očka le se zdi, moje ljubce všič vam ni, ker me vedno karate, grem pa rajš od vas, na ruble bom odšel, bom ljubce ostavo si. Uživa bom s ljubcevalski mir. Na gori bom ostal, tud pravce pa stignal. Na robleku s ljubico, na močna sreče bo kot malo gul. In gremo vsi skupaj! Ija, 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 ho! Ija, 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 ho! Če vam pravi Andrej, nam važno je le, da imamo se fajn. Mi imamo se fajn, če vzak so polni, če le nismo polni, mi imamo se fajn. Pa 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 p
srečna, ki zguba svoj pokus, da spet najde sebe, zdaj pomagati SDS. Mi imamo se panče, vam pravi, a ne, nam važno je le, daj imamo se panče. Mi imamo se panče, ko zadnji so polni, polni, čeleri smo polni, polni, mi imamo se panče. Poročila TV show, recesija nas ne bo zadela in zato nas umestavo zdrav. Au, au, njau, njau. Mi imamo se panče, vam pravi, a ne, nam važno je le, naj imamo se fajn, fajn. Imamo se panče, ko zato so polni, polni, čeleni smo polni, mi imamo se panče. Zdaj pojete v Cankrište! Mi imamo se panče, vam pravi, a nam važno je, da imamo se, oh, oh. Gremo se še enkrat! Mi imamo se panče, ko zato so, čeleni smo, mi imamo se panče. Mi imamo se panče. Mi imamo se panče. Mi imamo se panče, vam pravi, a ne. Mi imamo se panče, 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 vam pravi, a ne. Pa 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 pa. Gremo še zadnjič za stavice. Pa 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 pa. Lahko vam povemo še to, da bo skupina Victory postala popularna 4. decembra, kajti 4. decembra bo zmaga! Victory! Victory! Vse lepo še naprej, vidimo se v prvi etaži, kjer vas čaka pogostitev in kakšen kozarček ali tako. Dva. Nice. Na zdravje, živa! Živeli!